arhivu Republike Slovenije se nanaša za okoli 20 tisoč kilometrov gradiv iz različnih obdobij slovenske zgodovine. Ohranjenih je tudi dobrih 400 metrov gradiva nekdanje tajne službe enopartijskega sistema, OZNE, UDBE oziroma službe državne varnosti. Približno polovica teh gradiv se nahaja v škatlah, kjer so zloženi dokumenti v pisni obliki. Hranijo jih v skladiščih pri primerno nizki temperaturi. Ravno po teh dokumentih v arhivu beležijo največ povpraševanja. Kar 14% vseh vlog za dostop do gradiva se nanaša na dokumente SDV. Približno polovica tega gradiva pa se nahaja na mikrofilmih in mikrofilmskih žepkih. Majhen del dokumentov SDV je zdaj dostopen tudi na spletu. Kot pravijo v arhivu, so objavili vsa gradiva, ki jih po obstoječi zakonodaji iz leta 2000 lahko. Med drugim je objavljen seznam 218 ljudi, ki so bili usmrčeni med letoma 1945 in 1952. Razlogi za usmrtitve so v večini primerov vohunjenje za tuje obveščevalne službe, sodelovanje z okupatorjem in Belo gardo. Objavili so tudi evidenco nadzorovanih oseb. Pod očesom SDV se je v Sloveniji znašlo kar 17 tisoč ljudi. Med njimi najdemo tudi bivšega predsednika vlade Janeza Janšo, mariborskega župana Andreja Fištrovca, teologa Ivana Štuheca, pesnika Toneta Pavčka in najbogatejšega Slovenca Sandija Češka.